원대한 포부와 최후 승리에 대한 신심에 넘쳐 새해 2013년을 맞이합니다. 나는 먼저 전체 인민군 장병들과 인민들의 한결같은 경모의 마음을 담아 Maestro, gracias pa. Lepo mi dobrodošli. Zaradi ugodnih vremenskih razmer se je R4B danes odločil, da ima Frej. In skupaj s kolegi vam bomo povedali nekaj o teh štrudlih. Naslednji teden urnik ne bo spremenjen. 1. april. R4B je ta krasen razred, krasni fantje. Ne, to pa niste. To pa je ena redkih stvari, ki pa res niste. Veliko sprašujejo, angleščina jih zelo zanima. Zelo dobro znajo angleško, mislim pa, in mislim, da se ne motam, da smo se zelo dobro razumeli. 1. april. Ker recimo vi imate prisotnost, imate relativno zelo v redu, ne? 1. april. Črna. Un zaslona, veste, ki učitelji zelo radi projecirajo gor, ne, v PowerPointu ali pa dijaki razne naloge te seminarske ali pa referate, ne? Ampak zaslon tam na steni je črne barve. Kako črne barve? Mora biti črne barve, drugače ne more biti gor črnih črk, ne? Te črne črke ne moreš ti projecirati, gor so že gor na tem zaslonu, ne? V črni barvi, ne? Ja, kje pa domiva pol belo barva? To je pa tehnična zadeva, ne? To se vede, to je tehnična zadeva v razmerju ena proti več tisoč, ne? Kdor je bil pameten, se je učil, kdor pa ni bil pameten, se ni pa nič naučil, ne? To je vedno tako, ne? Najprej bom povedala to, da je to en razred, ki vse dela v zadnjem hipu. 1. april. Šolske naloge, kontrolke moramo pisati, to je normalno. 1. april. In der Klasse 4b sind schreckliche Jungs und die lernen sehr gerne Deutsch. Kaj smo šli na razen, so nekateri okalni. 1. april. O, bije! R četrtemu B bije! Ja, je to dobro? Ja, verjetno je dobro. Jaz se trudim, da smo, kot se da, pač koliko se da človeški. Ne? 1. april. Sam moment. Marjan je živjo pozdravljen. Živjo, dule, jaz sem zdaj tla v tevaptinec, pa ne vem, kjer je tevapi budil. Spikane, a kraljeve. Sam, dela imam nekaj, ja, bom pol. Ne, daj mi povedi, co imajo vsaj, kaj ima dober. To pa kar oboje vzel. Zakaj se en gobil, zato ki stareš, to se pravi. Dragi dijaki, vse, kar ste se naučili v tej šoli, boste rabili v prihodnosti. Čez 2 tedna pišete test iz angleščine, čez 3 tedne pišete test iz matematike. Jaz vedno pravim, fantje, zakaj bi se vi hvalili za očetovim avtomobilom, če ga vi niste zaslužili? Kaj ga bo sam zaslužil, se pa hvali. Za mnenje smo vprašali tudi ravnatelja. Ne, Silvester Tratar, ne, to sem jaz. Dobro? Ste generacija, čez katero mi včasih preveč govorimo. Ne? Pozabimo, da smo bili tudi mi mladi, pa tečni, pa zoprni, pa ne vem kaj še vse. Ne? Tako je to. Verjamem vam, boste naredili, boste se naučili, boste popravili. In res vam verjamem, da boste uspešni. 1. april.